Hej, Alenka tukaj. Ja, nekaj časa mi ni bilo, mislim, mečkan, tega, ker v bistvu sem toliko zaposlena, da me po cele dneve ni in boj, ko pridem, pač ni več svetlobe in kdo bi si mislil, da snemati res rabiš dobro svetlobo. Zato imam danes spet obupno svetlobo, ker sem si vzela čas, da bom danes snemala in zdaj je zunaj tema. Idejo za video imam, tako da danes smo z vami govorili o eni stvari, ki bo po moje tako polovici populacije ful všeč, drugi polovici pa mogoče malo manj všeč. Prvič, vedno pride do prepira na tej točki, ker nas vi vprašate, ali je vse v redu, ker očitno slutite, da nekaj ni v redu, ker se ženska drugače obnaša ali pa vas je mogoče že stepla, odvisno na kateri točki ste, ampak če je odgovor samo ja ali pa ok, pač to je enako ni v redu, nekaj ni v redu. To je tako, kot poštevanka, moraš se naučiti, sprašuješ naprej, kaj ni v redu. Ok, to sper smo res smotane in res zakomplicirane, sprašuješ naprej, ker verjetno to želi od tebe. Razen če mogoče tiste vrste, ki hoče, da pač jo mečkam pustiš primer, ampak to je zelo redek primer, tako da. Kako veš, kdaj je dejansko v redu, kdaj ne laže, da je vse v redu, ne bo rekla samo v redu, ker pač bo želela skleniti to debato in bo želela to pustiti pri miru in boš vprašala, zakaj sploh dvomaš o to, zakaj misliš, da nekaj ni v redu, itak, da je vse v redu. Drugič, no make-up, to me toliko velikrat pojezi, ka moški tako suvereno izjavite, kako je ena lepa brez make-upa. Ali pa druga opcija, ki se odločite, da smo vse ženske lepše brez make-upa, medtem, ka vi pojma nimate, da v resnici 3/4 žensk rečete, da so brez make-upa, v resnici nosijo vsaj nek minimalen nanos make-upa, ki pa naredi bistvene spremembe. Korektor zakrije najbolj čudne delčke obraza, ki si enkrat rdeča ali pa pikasta ali pa pegasta ali pa ne vem kakšna. Če je zmerno in lepo nanešen, se ne vidi, da ne govorimo o teh variantah, ki ima ženska lahko cel brez make-upa in boste vi še zmer, kako je lepa brez make-upa, ker razumem, da ne veste, kako to poteka in da to je vse razumljivo, lepo, da smo si različni, ampak v določenih primerih pač ženski res topte na živec, ker pač recimo dobi kompliment, koliko je lepa, koliko si lepa danes brez make-upa, ona je pa tako 15 minut nanašala tist neopazen make-up ali pa na trepalnice pa ne boste opazili ali pa bo imela tako cel eyeliner narejen, pa še vedno ne boste pomislili, da je to mogoče make-up, pač so različni ekstremi, ampak dajmo to pospošiti in vam bom jaz pomagala s tem slikcem. Ne vem, nek tukaj bojo sprav. No make-up, rahodneven make-up, velik make-upa. To. Tretjič. Ojoj, ta se mi zdi res aktualna, pa ta me resno pojezi. Pač, poslušaj. Izjava, da prijazni moški končajo zadnji, oziroma nice guys finish less v angleščini. Veliko bolj smiselno slišam, ampak kakšen bullshit? Že tako jih ni spet toliko veliko, so, ampak pa. A si kdaj pomislil, da je problem nekje drugje, naprimer, da si čist preveč sramežljiv, da si čist preveč zadržan, da mogoče igraš po cele dneve računalniške igrice in pač, ko prideš ven na plano, pač nisi socialen in ti nek globok vse, ne vem kako prijazen in dober fant, pač ne moreš sploh končati zadnji, ker ne moreš sploh končati, ker sploh nevreten ženska ne bo vedela, da obstajaš. To bo tak moški opazoval, tak prijazen moški bo opazoval svetu delač in si bo sam sebi dovolil, da je friendzonen in da ji ni prišel blizu, nekje imam v oču. Pa še ena stvar, na katero je treba biti pozoren, ko pride do prijaznih moških. To je včasih ful dober izgovor za moške, ki niti približno ne izgledajo, pa ni treba zdaj, da si ne vem kakšen lepotic, ampak če si čisto nasproti od ženske, katero loviš, če ona je neka ideal lepote, popolna postava in ne vem kakšen božansko izklesan obraz, pač in da je tvoj edini izgovor to, da si prijazen in te zaradi tega noče, mogoče moraš vzeti v zakup še kakšne druge stvari, ki so mogoče prišle kot ovire na tej tvoji poti, da bi ti to žensko osvojil, mogoče pač smrdiš, mogoče imaš samo 2 zoba, ne vem, v glavnem. Četrtič, ženske ste zakomplicirane. Resno, pač smo itak do ene mere, tako kot vsak, ampak
Mogoče imamo tisto mečken globlji nivo razumevanja pa dojemanja stvari in mogoče mečken več razmišljamo in to pa je rezultat tega in moški dejansko razmišljate eno stvar naenkrat. To vse razumem, ampak a se vi zavedate, koliko ste vi kdaj zakomplicirani, koliko ste nejasni in koliko dvojne signale dajete. Začetek, zveze, spoznavanje, bla bla bla, vi ste toliko nejasni in toliko dvojne signale dajete, ker itak imate v glavi, ženska nikdar ne bo vedela, hoče samo seksa, hoče za zmeraj, ste se zaljubila, jo samo zajebavate, ali hočete, ker ni ločeno, če ni pač, ne moramo vedeti, ne vemo, takrat, dejansko, pa ta vaš ghostanje, ne vem, ko se to v slovenščini reče, tisto, da žensko napališ ali pa da jo ful očaraš in da si vas krasen in poj puf zgineš, tako kot ghost, pač duhcanje, ne vem, kako se reče, v glavnem. Petič, ta je tak. Jaz mislim, da je ta tak, ki je lahko za osnovnošolce, srednjošolce in pa pač za poj tiste z cel življenje. Pač za tudi starejše. Nič, poslušaj. Nič ne gre prek najboljše prijateljice. Nobena informacija, noben podatek, nobena zaupna stvar, nič. Tako je. Okay, kar se tiče telih videov, 5 pravil, 5 dejstv, 5 zanimivosti, ne vem kaj, tega je malo morje, jaz bi potem lahko govorila v nedogled, če vam je ta video kaj pomagal, lajkajte, pišite spodaj v komentarje, subscribejte, da bom vedela, da vam je všeč in pač predlagajte še naprej kakšen tak video. Upam, da je komu kaj pomagal, pa da se nisem preveč krigala, pa da nisem bila preveč kruta, mogoče sem mečkam brez filtra, mogoče pa pojkam gledala, sploh nisem bila kruta, ne vem, v glavnem. Hvala, ker ste zdržali do konca, če ste, jaz sem Alenka, se vidimo naslednjič, aj čau, mua!